raziskovanje stereotipov, predsotkov, cel kup knjig na to temo, v bistvu spisanih, prevedenih in pa tisto, kar je vsaj meni osebno eno tako precejšno pozornost vzbudilo v zvezi s tem, je članek, droben članek v primerjavi z vsemi tistimi knjigami prej navedenimi, tam nekje iz konca 80-ih let, če se prav spomnim, z naslovom o kolektivnih karakterizacijah, če sem prav pocitirala, ampak nanaša se ravno na ta drugi del naslova našega srečanja. Mislim, da bo o tem kaj več rečeno, ampak če se zdaj usmerim še k drugemu gostu, Mihi Zadnikar, ki prav tako mislim, da ga ni treba kaj pretirano predstavljati, poleg tega, da je etnolog, profesor sociologije, aktivist, organizator dogodkov, urednik parih revij, kaj še sem zasledila na netu, vodja seminarja o glasbi na oddelku za sociologijo, če se ne motim davno nazaj, ampak dobro, mislim, da se vklapla bilo, da se te stvari prejšnje tisočletje, karkoli. Tist, kar pa ni prejšnje tisočletje, ampak je, mislim, da kak mesec ali pa malo več stare stvari, je pa tisto, kar se mi zdi fino, da se nanaša na ta drugi ali pa pač celotni del današnjega srečanja, to je pa prav tako komentar, kratek, droben, ampak pomenljiv komentar. Če se samo prav spomnim, nekje konc februarja v okviru komentarja na Radio Študent, naslov skupaj, kadar ni treba, kar mislim, da je tudi fino izhodišče za razmišljanje o tem, kar je bilo v komentarju pač povedano, da je razpravljanje o nacionalnem značaju pomembno za neko dominantno kulturo, medtem ko za alternativno kulturo pa ne oziroma bistveno manj. Tako da ti dve izhodišči. Pa mogoče še tretje, preden dan dejansko besedo srednjima protagonistoma današnjega večera, se pravi gostoma, je pa to, kar je bilo zapisano v samem izhodišču tega našega srečanja in to je, ko recimo zgodba o uspešnosti Slovenije, če je kdaj obstajala tone ali pa vse bolj tone ali pa ni več usmerjena v neko to uspešnost, kako se skratka v zadnjem času razrašča cel kup, vsaj v medijih, vsebin, ki se sklicujejo na tako imenovani nacionalni karakter, oziroma na neko nacionalno mentaliteto, s katero, kot je prav tako zapisano v napovedniku današnjega dogodka, je sicer stroka kot taka že zdavnaj opravila oziroma ga prepoznala za nerelevanten znanstven koncept, ampak v javnosti je pa pač ta trenutek, oziroma že nekaj časa trenutek, ki se te teme zelo pogosto pojavljajo. Prej mi je bilo rečeno, da je bil kot, sem že napovedala, da je bil kot gost današnjega dogodka povabljen tudi, ali pa moderator, ne spomnim se, Miha Mazzini, ki se mi zdi ena taka odlična iztočnica za razpravljanje. Ne vem, mogoče je kdo od vas kakšen reden ali pa malo manj reden spremljevalc na Planet Siol portalu, njegovih kolumen. Mislim, da je ena najbolj obiskanih, vsaj koliko sem jaz sama zasledila, je kolumna za naslovom Slovenska mati. Sicer nima naslova, ne vem, slovenski nacionalni značaj, ampak prav tako govori v bistvu o nekih nacionalnih, recimo, karakteristikah. In pa potem še drug tak izhodiščni tekst, katerem se mogoče še vrnem v nadaljevanju, tekst v bistvu antropologinje, objavljen 2 leti nazaj v reviji Viva, ki pa ima izrecno v svojem naslovu slovenski narodni značaj, o katerem govori kot o preživeli strategiji preživetja. Tako da par teh iztočnic. In če se tle jaz ustavim, bi v bistvu to tretjo iztočnico pozvala oba današnja gosta, mogoče k vajnemu premisleku o tem, zakaj v teh, ne vem, družbenih razmerah ali pa v takšnih družbenih trenutkih, kot je današnjih, ki recimo že nekaj časa traja, prihaja v bistvu do tega razcveta, vsaj medijskega ali pa v neki popularni kulturi razcveta debatiran, razpravljan o nacionalnem značaju. Pa če sem prej omenila pač kolumno v Radio Študent, da naj bi to bilo pomembno za dominantno kulturo, manj pa za alternativno, če mogoče tlele začnemo, pa potem izpreživljeni. Ja, to je lahko eno od izhodišč, ampak bi rekel, da obstaja še eno drugo. To je dosti prezrto polje določenega žanra pisanja, ki se vleče ne samo v 19. stoletju, ampak še zlasti med obema vojnama in ki ga lahko zasledimo tudi danes. Glavna protagonista seveda sta ravno prej omenjeni Miha Mazzini in morda še bolj
v svojih, kot bomo kasneje, upam, da pokazali dost nesrečno naslovljenih državljanskih esejih Alojskih H. Se pravi, ta žanr pisanja na podlagi neke nacionalne karakterologije, ko si mislimo, da je vse na tem polju bilo že zdavnaj opravljeno, bom kasneje povlekel polemiko med Ivanom Cankarjem in Franom Govekarjem, kjer je bilo to izraženo na en tak način, ki mislim, da bi dobil lahko mesto v naši, ne samo v zgodovini literature, ampak tudi v socialni ali pa idejni zgodovini, da ne rečem tudi v polju antropologije. In pri vsem tem početju danes zelo bije v oči, da seveda stvar je izjemno spolzka in da v glavnem, sploh pri prej omenjenih avtorjih, nima nekega v zelo klasičnem smislu političnega premisleka, kaj to pomeni danes. In da se preveč pri Maciniju vsaj k sreči duhovito z njegovim bolšenjaškim humorem, v primeru Alojza Ihana pa zelo ostro, zadrto in resnobno, v bistvu nimamo s tem kaj početi. To je nekako moja osnova za izhodišče danes. Da v bistvu bi moral premik biti narejen na neki povsem drugi ravni, kot so to morda počeli, ne samo v sporu Cankar-Govekar, ampak kasneje tudi Koksbek in s čemer se navsezadnje ubavljala tudi 4. točka Osvobodilne fronte in sprememba nacionalnega značaja. Profesor Jezernik, imate vi na to kakšen svoj pogled, komentar? Ja, moj pogled najprej bi na to 4. točko, ki jo je kolega omenil, pa najbrž mlajši prisotni ne vedo, kaj pripoveduje. To je OF sprejel en program temeljne točke svojega dela in v 4. točki so navedli tudi spremembo slovenskega narodnega značaja iz naroda hlapcev v narod junakov. Mislim, da ta ideja, ki so jo na slovenskem večkrat uporabili, OF ni bila prva, ki je to idejo uporabila tudi ne zadnja, da tudi po svoje pripoveduje, kam ta kategorija bolj spada nacionalni karakter ali narodni karakter, bolj spada v kategorijo politike kot znanosti. In še to je treba reči, da ni politike, ki ne bi imela izdelane predstave o karakterju naroda, to se pravi volilnega telesa, pri katerem se bori za svoje glasove. Če lahko tako nadaljujem, recimo to misel, se pravi, ta izhodiščna v bistvu točka, ki jo imamo za današnji večer, da se nam to dogaja, recimo zdaj v tej situaciji, ki ni najbolj rožnata in tako naprej, a bi jo lahko, glede na to, da ste se tudi sami precej ukvarjali z zgodovinskimi različnimi obdobji, aplicirali v bistvu mogoče ne samo na medvojni čas, pa potem povojni čas, ampak še dlje v zgodovino, pa še potem pod vprašanje recimo tega, a je šlo, ne vem, pač po vašem raziskovanju, po vašem mnenju, vedno recimo za obdobja nekega, ne vem, zatona ali gospodarskega, ali pač neko recimo slabšo, kakorkoli to označimo, obdobje v zgodovini, ne vem, nacije, naroda, recimo. Se pravi, nek ne ravno narodni vzpon, recimo, čas narodnega vzpona. To ne bi rekel tako, ker zmerom skozi zgodovino, čeprav zgleda, kako je kriza, pa kako gre vse na črno in tako naprej, če gledamo na dolgi rok, je trend vedno vzpon. Danes živimo, ne glede na vse krize, ki smo jih dali skozi, pa ki jih bomo dali skozi, veliko dlje, kot so živeli naši predniki in naši potomci bodo živeli še dlje. Recimo, sredi 19. stoletja je bila 40 let visoka starost. Tisti, ki so dočakali 70 let, je bilo to že nekaj izrednega. Danes imamo na Slovenskem 300 stoletnikov
V Avstriji jih je nekaj tisoč stoletnikov in več kot 300 takih, ki so stari več kot 110 let. To je po mojem seveda zelo zgovoren in zelo pomemben podatek. Tisto, kaj je pa krizno stanje, krizne razmere, se pa seveda v določenem okolju kaže skozi razkorak med obstoječimi produkcijskimi silami in možnostmi in željami in potrebami, ki so seveda ves čas prisotne, ves čas se mora to usklajevati, ampak v določenih trenutkih situacija postane recimo bolj napeta, bolj krizna. Mene pa od teh trenutkov najbolj zanimajo tisti trenutki, ki smo se jih navadili v naši preteklosti označevati kot neke vrste leta nič. In prvo tako leto nič je 1848, ki pomeni začetek demokratizacije. Demokratizacija seveda pa je povsod in vedno povezana z nacionalizmom. Nacionalizm in demokratizacija gresta z roko v roki. To pa seveda nacionalizem potegne za seboj celo vrsto posledic. Pri nas na Slovenskem so bile te seveda precej svojevrstne, ampak to se je zgodilo v kasnejšem obdobju. Recimo, če to ponazorim s primerom očeta slovenskega naroda, Janeza Blajvajsa, ki je med Slovence štel celotno plemstvo, ki je živelo na našem področju. In je med slavnimi Slovani kot prvega predstavil Valvazorja. In tako naprej. To je 40-50 leta 19. stoletja. Takrat so vsi, ki so bili slovenski narodni voditelji, sprejemali to stališče. 1886 je prišlo v Ljubljani do enih takih hudih javnih demonstracij, mislim, so bile to prve v Ljubljani. Te demonstracije so bile povezane z odkritjem spomenika Antonu Aleksandru grofu Auerspergu, ki je bil rojen v Ljubljančanu. Naslednje leto je Josip Apih izdal en obsežnejši članek Plemstvo in slovenski narod. V tem članku pa razglasi vse plemstvo za tujerodno. Pravi, Slovenci smo samo kmeti. In to je bila pozicija, ki so jo sprejele seveda mladoslovenska stranka, se pravi liberalna stranka, meščanska stranka, kar je res nenavadno, je bila to pozicija, ki jo je sprejela katoliško narodna, kasnejša slovenska ljudska stranka in sprejela je tudi socialdemokratska stranka. Skratka, vse vodilne slovenske politične sile so to sprejele za dejstvo, da Slovenci nismo nikoli ničesar imeli z plemstvom, da je plemstvo nam nekaj tujega, nekaj, kar ni našega. Po mojem imamo od tukaj Slovenci en problem, ki se mu reče problem z elitami. Nikoli od takrat naprej teh elit nismo mogli prav več umestiti v naš svetovni nazor. Seveda so se potem tukaj te politične sile, ki so se izoblikovale v procesu demokratizacije, ki so se bile poudarjeno nacionalne, zaradi tega tudi v nasprotju z drugimi demokratičnimi silami v Avstrijskem cesarstvu, katerega del so bile slovenske dežele. Zgodilo se pa, da so prišle te v konflikt med sabo, ki ga je pa zelo na en svojevrstni in dolgoročno zelo natančen način sformuliral Anton Mahnič v Rimskem katoliku, ko je rekel, kulturni boj je pravzaprav vojna in v vojni ni
tvoj sovražnik puška ali lok, temveč je tvoj sovražnik tisti, ki drži v roki puško ali lok. Se pravi, ko si v vojni, moraš nasprotnika uničiti, ga moraš diskvalificirati. In čeprav so na drugi strani kasnejšega škofa Mahniča, tudi se je podpisoval Mahnič z mehkim čajem, zelo močno napadali in kritizirali to metodo, so pa vseeno sprejeli v celoti kot svojo. Jaz bi se tle vrnila mogoče zdaj nekoliko sodobnost, pa na to političnost, ki je bila omenjena. In tle se mi zdi taka dobra navezava na to, kar je bilo v kolumni več izpostavljeno, pisanje o skupnosti, zdaj dominantni, alternativni skupnosti in zakaj je to razglabljanje o nacionalnem značaju za eno dominantno skupnost tako zelo pomembno, da pač jo lahko tvori danes v tem času, v tem trenutku, da pišem, da je zgolj in samo še eksces, ti Maze zmaga in ti občutki prevladajo, sicer pa v bistvu teh občutkov ni, tako da zdaj mogoče o političnosti teh ekscesov in kaj je bilo že nakazano, da seveda realistična politika se zmeraj ubada z nacionalnim karakterjem, je pa v bistvu paradoks, in tukaj moram kar nadaljevati, ker sem prej začel, se pravi paradoks te intelektualne tradicije slovenskega narodnega značaja, ki je v bistvu povzeta nekje skozi drugorazredno literaturo, skozi drugorazredna pisanja, tako da tam, kjer bi morali dobiti neko obliko znanstvenega, kot je bilo prej rečeno, imamo mi nek kulturno kodificiran vzorc interpretacije, ki se podaja, kot da gre za neka dejstva, v resnici gre pa za neko posebno obliko legende, tako da lahko govorimo že kar o degradaciji, o skoraj več kot 100-letni degradaciji tega načina, ki v bistvu ne premore zadostne politične refleksije, in kar je zelo značilno, ni sposoben seveda politično, politološko razmišljati v tej situaciji, obenem pa mislim, da to se zdi za naše kraje tudi zelo indikativno, se ne ukvarja, če grem zelo v ta čas, niti z sistemsko analizo našega postsocialističnega obdobja, niti s primerjalno, ampak se ne ukvarja niti z primerjavami podobnih situacij drugih držav, narodov, nekje na periferiji. V tem smo izjemno šibki, teh del skoraj da ne poznamo in mislim, da bi tukaj bile neke rešitve v preseganju tega, čemur je v tele krasni reviji Razpotja goriških humanistov dost točno v recenziji državljanskih esejev Alojza Ihana rekel Luka Lisjak Gabrielčič, da gre potem vedno znova za gostilniške eseje. Vedno znova in v tem primeru celo za neduhovito spodletelo farso, da bi v bistvu se morali s to zadevo politično ukvarjati in da je nismo sposobni misliti. Celo tisti, kot smo videli, ki so verzirani pisci, gredo pri tem, pri nacionalni karakterologiji na nek teren, ki v bistvu ne pomeni, ne da popolno nič. Tukaj bi se jaz navezala na tisti droben tekst, ki so nekli iz konca 80 droben, spet ni tako droben, kot primerjavi z ostalimi, ampak na tisti tekst konec 80-ih let, v katerem se mi zdi tako v okviru, pač to je moj pregled, pa je lahko čisto parcialen, ampak recimo etnologija in antropologija na Slovenskem, se mi zdi, da je bil neka taka pač pika na i, s katero so se potem te debate o znanstvenosti, neznanstvenosti koncepta, nacionalni značaj, mentaliteta bolj ali manj zaključile. In v tistem tekstu se mi zdi tako, v navezavi na to, kar je bilo rečeno, pomenljivo to, kar ste zapisali, da če že, recimo, etnologija, antropologija se ukvarjata z mentalitetami, nacionalnim značajem kot nekim kulturnim konstruktom, da sodi vedno zraven ali pa kot nujni pogoj tega početja, poleg, da pojmi niso definirani in tako naprej, ampak v bistvu neka autorefleksija tistega, ki to počne.
In me zdaj zanima recimo na to vaše mnenje, ne zdaj samo, če seveda menite, da te stvari še držijo, ne, da ja, ne, ampak na kakšen način potem znanost, etnologija, antropologija sploh pristopiti k tem takšnim, recimo, žanrom, če jim tako rečemo, pisanja, pa da potem po drugi strani ne dobimo kot rezultat monografijo, ki je pa autoetnografija, recimo. Ja, pogledajte, jaz bi se tukaj navezal na to, kar je Miha rekel, zaradi tega, ker je zelo lepo povedal tisto, kar tudi sam mislim. Ne. Pri teh narodnem značaju, govorenem narodnem značaju, gre za tisto, kar nekateri pravijo, da se večini ljudi v glavi vrti tretjo, četrto razredni film. Ne. Gre za nekaj takega. Zlasti, kadar se govori o slovenskem narodnem značaju, kjer zelo hitro zapademo v to. Naši predniki so prišli sem, bili so obdelovali so zemljo, na komor niso nič hoteli, potem so pa prišli podobni tujci, pa so jih zatirali tisočletne, kar so se osvobodili leta 1948. Pa 1848 so bili prepričani, kako da živijo v svobodi, ne, pa ni bila svoboda, bila je ječa, pa so se potem znova osvobodili 1918, pa spet ni bila svoboda, je bila ječa, pa so se ponovno osvobodili 1945, pa ne, ni bila spet svoboda, je bila ječa, pa smo se ponovno osvobodili leta 1991, no zdaj pa že vedno več jih ugotavljati, pravzaprav to tudi ni svoboda, je pravzaprav tudi to ječa. Skratka, štorija je toliko cenena, da je res, ne vem, mislim, res ne vem, kaj bi se v tem smejal, ali bi se človek ne jokal. Ne? Zdaj, tisto, kar pa mislim, da znanost mora ob tem narediti in mislim, da moramo sami na vse to pa tudi vzeti en del odgovornosti za to, da znanost, ki seveda brez politike ni. Vsaka znanost je tudi politična, tako ali drugače in tako ali drugače politična je bila tudi etnologija. In ta političnost etnologija je bila pogosto tako močna, tako močno prisotna, da zaradi tega etnologija preprosto ni bila znanost. Namreč, če bi bila znanost, bi svoj predmet raziskovala, ne pa ga ustvarjala. Etnologija pa je slovenski narod dolgo časa veliko bolj ustvarjala, kot pa ga raziskovala. In tudi to je bil razlog, da sem spisal tole zadnjo knjigo Nacionalizacija preteklosti, kjer se ukvarjam ravno z tem vprašanjem, ki je bilo v etnologiji vzeto kot nekaj samo po sebi umevnega. Slovenski narod je, da je od vekoma je, Boga je dal, ne? Slovenski narod ni nastal, slovenski narod ni produkt določenega kulturnega, gospodarskega, političnega, širšega socialnega dogajanja, ampak preprosto je. In zaradi tega smo lahko imeli tisočletne sanje. Potem je zanimivo, da smo Slovenci res najbolj balkanski mogoče. Kaj hočem s tem povedati? V 90-ih letih nisi mogel v Beogradu mimo izložbe, ker ne bi imeli knjige Srbi narod najstariji. V Skopju sem videl v knjigarnah enih knjigo Makedonci, narod star 15.000 let, v drugi Makedonci, narod star 7.000 let. Ne vem, kje je to 8.000 let razlike, ampak evo, ne, matematika ni zelo pomembna stvar pri takih stvarih, ne. In tako naprej, da ne naštevamo. In v to igro teh tisočletij smo se tudi ulovili. No. Če pa boste vzeli v roke časopis, ki je bil v največji meri tisti, ki je ustvaril slovenski narod, pa boste lahko z velikim presenečenjem videli, da naši predniki sploh niso bili Slovenci, da so bili v najboljšem primeru protoslovenci,
vse še v 60-ih letih 19. stoletja in da ti naši predniki niti niso vedeli, kaj pomeni beseda narod. To jim je bila popolna tujka. In kmetijske in rokodelske novice so jih učile, ne? To pomeni nacionalitet, da boste vedeli, ne? Da boste razumeli, zakaj gre. V glavo si zapište, so prvič pisali 1848, pa so potem skozi 50 leta to večkrat ponovile, ampak ljudje so se še zmerom norčevali iz tega, češ, zakaj bi bilo pa narodno nekaj fajn, kaj je pa fajn, če si nerodno, ne? Če si štorklast. Narodno in nerodno in ni dalo nobene razlike. Kje je tukaj pa seveda etnologija? Etnologija pa pravi, ja, slovenskost je bila odberom tukaj, nekateri so celo rekli, da je to nekaj nezgodovinskega, nekaj, kar se sploh nikoli ne spreminja skozi tisočletja, ne? In je seveda iskalo takšne elemente, ki so to nezgodovinskost potrjevali. In take elemente so seveda našli na širokem polju, ker so našli tisto, kar bi Hobsbawm imenoval invented traditions. Ne? In te invented traditions jaz sem na zadnje se odločil to, prej sem prevajal kot izumljene tradicije, pa mi ta zveni nekoliko slabšalno kot iznajdene tradicije prevajati. Ne? Se nekateri drugi tudi drugače, to se bomo morali izmeniti, ne? Kako bi bilo najboljše. Pa te iznajdene tradicije, seveda, ki so res iznajdene, ki jih iznajdejo posamezni raziskovalci iz politične motivacije, ne? Potem prodajati kot znanost. Kako funkcionira ta politika, pa najboljše vidimo na primeru nekoga, ki je eden velikanov slovenskega narodopisja in bo seveda to tudi ustal. To je recimo Niko Kuret in njegovo temeljno delo Praznično leto Slovencev. Če pogledate, kaj Slovenci praznujejo po Kuretu, boste videli, da praznujejo vse katoliške praznike. Niti enega nekatoliškega, niti enega protestantskega, kaj šele kakšnega od izdelovskega gibanja 19. stoletja dalje. Kje živijo Slovenci? Noben Slovenc ne živi v mestu, vsi živijo na vasi. In kaj pomeni to? To pomeni, da smo Slovenci kmeti, tisti, ki niso kmeti, ne, so pa saj sumljivi Slovenci, lahko v najboljšem primeru. Ne morejo biti dobri Slovenci. Pri tem seveda je nujno treba marsikakšno zadevo potvoriti. Ko se predstavlja elemente kulture, ki jih imajo ti prebivalci podeželja, ti elementi kulture zmerom so nekje prisotni od vekomaj, ne, tam iz poganstvih časov še, pa jih je mogoče v nekem obdobju cerkev malo preoblikovala, da pa so vsi opisani običaji oziroma šege, kot jih imenuje on, skoraj izključno produkt urbanega življenja, urbanih centrov, to se pa ne vidi. In seveda urbani centri, ki so bili, pa niso bili slovenski. Ne? Urbani centri na slovenskem področju so bili Celovc, so bili Gorica, Trst in Ljubljana. In Ljubljana je bila še do konca 19. stoletja na zunaj vsa nemška. In recimo oče slovenskega naroda v življenju ni napisal svojim družinskim članom enega pisma v slovenščini. Vse, kar je napisal v nemščini. Sam Prešern je napisal eno samo pismo v slovenščini na izrecno prošnjo češkega jezikoslovca. Če
Če lahko strnem, bi pa rekli v bistvu v okviru etnologije, antropologije ukvarjati se s tem, kar v bistvu tudi sami počnete, ne? V veliki meri, kako je kultura in ta podoba recimo konstruirana, tudi podoba o nacionalnem značaju, kako k temu pripomore etnologija ali pa je pripomogla etnologija, antropologija sama. Zdaj pa, če se mogoče usmerimo to, kar je bilo prej rečeno, ne vem, meni osebno mi je zelo taka koristna, recimo z vidika etnologije, antropologije, bila tudi, ne vem, misel ene srbske raziskovalke Gordane Đerić, ki je par let nazaj izdala eno knjigo z naslovom Prvo oziroma pravo lice množine, se reče množina, ne? In ko pravi, da v bistvu poleg tega, ali pa mogoče še bolj kot to raziskovati, kaj je tista osebina, kaj naj bi bilo slovensko, zdaj, ne vem, pridni, ali pa leni, ali pa delovni, ali pa ne vem, blabci, ali kakorkoli, zakaj in pa kdaj v nekem trenutku zgodovinskem se v bistvu take stvari, to, kar smo v bistvu tudi začeli, pojavljajo. Ne? Se pravi, zakaj je recimo danes ta žanr tako zelo popularen in predvsem na kakšne odzive v bistvu tudi naleti. Se pravi, raziskovati ta nek politični spet, ne? Kontekst pojavljanja recimo tovrstnih žanrov ali pa pisana, tako ne vem. Bi kar ostal tam, ker sem prej nekaj vse, v bistvu so to komplementarne reči. Prej omenjena Mazzini in Ihan sta seveda izvrstna pisca. Problem je nekje druge, da se ta tradicija, se pravi prej omenjena kulturna degradacija nekega nacionalnega karakterja, nacionalne karakterologije, v bistvu nagiba k tistemu, kar je blizu tem ameriškim psihološkim priročnikom oziroma čemu bi Nemčija že pred 100 leti rekla Völker psihologije. Se pravi, to je neka pseudoznanost, ki s svojim naborom teh ugotovitev, kaj se dogaja okrog nas, v bistvu samo poglablja neko sliko, ki je sicer naperjena navzven proti političnim elitam in ko bajagi deluje za dobro ljudstvo, v resnici pa obtiči v nekem nemogočem položaju, kjer je simptom tega slovenstva v nekih edinstvenih formah, ki obstajajo samo zdaj in samo tukaj, tam nekje zunaj, ne, v sosednjih in večjih državah pa obstoji neka čudežna formula, kako to preseči in presegati, kar sploh ni res. To je samo poglabljanje tovrstne degradacije oziroma stanje duha v določenih sferah pisanja in še enkrat poudarim pisanja, ki seveda ne morejo prodreti skozi to godljo nekih legend in vse zadnje obtičijo celo na precej nehumornem terenu, ne morejo prodreti ravno zaradi tega, ker je tudi sami politiki vzeti vas kategorijalni aparat. Vse to, kar je danes politika, nima zveze s to političnostjo, o kateri naj bi pisali, oziroma ki presega te realistične vsakdanje vzorce, ki se nam podajajo kot neka politika. In če bi to bilo združeno, bi seveda lahko imelo neke znanstvene ambicije in bi preseglo to neznosno simptomatiko, ki v bistvu povzroča neko trpljenje, povzroča nek avtorski mazohizem tudi v tem ustrajanju v legendah, ki kot rečeno ne morejo doseči niti tega, kar imajo Čehi tako krasno v švejkovščini. Tisti je nek nivo, ki zadevo presega, medtem ko se tukaj dejansko skaplja z nekim drugorazrednim načinom gledanja na probleme in mogoče je zdaj pravi moment, da pogledam, kako je Ivan Cankar kongenialno opravil s to pozicijo, ki je navidez proti nekim elitam in navidez za dobro ljudstvo, v resnici se pa že vso zgodovino obnaša precej drugače. Namreč Cankar takole očita, prav da je velika zmota, če ga citiram, leži v tem dvojnem prepričanju in v zmoti leži groba žalitev naroda. Ne, to očita on Govekarju in pravi, vsi Govekarji od prvega do zadnjega podcenjujejo narod in precenjujejo sebe. Razkrojili so narod v dva natanko ločena dela, v narod, ki ni zrel za kulturo in v Govekarje, ki trpe strahovito ob tej nekulturi in iz tega del služijo. In potem sledi nek ta kongenialen Cankarjev obrat, ki v bistvu pove
tako rekoč vse na to temo in ki bi moral biti po mojem v nekem kanonu naše literature. Namreč Cankar zadevo obrne in pravi za Govekarja takole: Siromak se je zmotil, ni treba, da bi on vlekel narod v svoje višave, temveč hudo je treba, da se dvigne iz svoje lene, gnile, po neizobraženosti smrdeče samozadovoljnosti do višine svojega naroda. Tako so se vzdignili Jurčič, Kersnik, Trdina, Levstik, Tavčar in narod, ki je stal nad njimi, jih je sprejel z obema rokama. Ta obrat Cankarjev se mi zdi nasploh poleg njegove celotne pozicije do te degradacije narodovega značaja izjemen. Bolj splošen je seveda ta, da seveda Cankar v svoji vehemenciji je podajal kritiko tega sproti, ampak žal ni razumel, da tukajšnji ljudje nimajo smisla za ironijo, zato ni mogel prodreti. Meni je zanimivo recimo to, ko oba dva izpostavljata, pa se je zdaj mogoče še toliko bolj, da večina teh predstav o nacionalnem značaju, recimo ponotranjenih, ki se pojavljajo, v bistvu negativnih. Se pravi takih, ki dol tlačijo, ne vem, leni, hlapci, ne vem, cel kup teh izrazov bi še lahko naštevala. V drugi strani pa ravno ta srbska avtorica, ki sem jo prej omenjala, pravi, da pa v bistvu to zanika nek akademski, znanstveni, recimo stereotip, se pravi, da ne vem, državljani, narod, nacija o sebi ima samo najlepše predstave, medtem ko so pa te drugi tujci, ne vem, tisti, ki so pa ne samo drugačni, ampak drugačni v tem slabšem, recimo, smislu. Se pravi, kje, odkot v bistvu tak, recimo, mislim, kako vidva razumeta, no, to in ta obrat, mogoče bi se strinjala z njo, ne, meni je bilo pač to zanimivo, glede na to sliko, ki ste jo zdaj vi predstavili, no. Da mogoče pa niti ni potem res ta akademski stereotip nekaj, kar obstaja, ali pa samo njena trditev, da imamo te podobe o mislim, da to obstaja. Ne, samo vprašanje je, identitete so zelo odnosne, so zelo relativne v odnosu do nečesa. Slovence so bodili biti slovenske krvi, bodi Slovencu ponos, ne, pa izpeljevali besedo Slovenec iz slava pa plus venec, ne, pa tako naprej, kar je ljudi takrat res ne samo navduševalo, ampak jih je res mobiliziralo za proces modernizacije, kar je bil težek preskok, to je treba vedeti, ne, iz tradicionalnega življenja, ki so ga bili vajeni, večina pri nas, iz tega podeželskega, ne, sicer nič idiličnega, ne, ampak zelo uhojenega, se pravi takega, ker je bila neka gotovost prisotna, izstopiti iz tega ven in prevzeti kapitalizem z vso negotovostjo, ki jo prenaša, to je zmerom zelo težko. Vsak prehod v kapitalizem je povzročil obilico socialne patologije, ne. Alkoholizem je bil tukaj, prostitucija je bila tukaj, razpad družine in tako naprej. To je treba vedeti, ne. Se pravi, da so naši predniki, ki so bili v glavnem nepismeni, ki so živeli res v skrajni bedi, mislim, to bedo najboljše res ponazarja ta po eni strani Blajvajs, ko pravi, da morajo Slovenci izumiti oziroma sprejeti eno besedo, ki on predlaga, da bi bila v straniše, zaradi tega, ker stranišč Slovenci niso poznali, hodili so na stran in seveda, kar so nesli po noči na stran ali pa v močnem držju ali pa snegu, pa tisti, ki so bili stari in bolni, so čez dan prinesli nazaj v hišo živali, ki so skupaj z njimi si delili eno celično bivališče v veliki večini. Da si lahko predstavljamo, kakšne so bile to nemogoče življenjske razmere približno stoletje pa pol nazaj. Kot pravi največji v nemščini avstrijski pesnik iz prve polovice 19. stoletja,
ko se je peljal iz Dunaja, skočijo v Benetke po slovenskih deželah strahotna beda. Milje so tekli otroci za njim, da jim je dal kakšen drobiž. Hiše na zunaj razpadne, zanemarjene. Ja, taka je bila situacija in da so se ti ljudje iz te situacije dvignili, jih je bilo treba mobilizirati. In tukaj je ta nacionalna ideja odigrala neverjetno pomembno vlogo. Seveda pa ima nacionalna ideja v sebi ekskluzivizem vsak. Na eni strani je to inkluzivna, na drugi je pa ekskluzivna. In tisti, ki ni del naroda, je zunaj, tisti je zmerom drugi. Pri nas je bil pa še ta problem, da ko je plemstvo razglašeno za tuje, seveda potem začne tu funkcionirati še ta zadeva, naša oziroma vaša gnada in ponižnost do vaše gnade, ki je bila seveda dolga stoletja vzgajana z lepa in zgrda, je funkcionirala in je seveda nujno pustila posledice. Seveda danes ni čas 19. stoletja, sredine 19. stoletja, druge polovice 19. stoletja sploh ne. Nacionalizem postaja nekaj, kar bo treba dekonstruirati, kot je 19. in 20. stoletje ga konstruiralo, ga bo moralo 21. dekonstruirati. Tu seveda bo politika imela svojo vlogo in zdaj, če bo ta politika, taka kot pravi kolega, nekoliko zgubljena, bo to vlogo slabo odigrala. In seveda tudi etnologi imamo pri tem, oziroma kulturni antropologi imamo pri tem svojo vlogo. Moramo se zavedati, da smo mi bili tisti, ki smo v veliki meri poleg literatov in zgodovinarjev konstruirali slovensko identiteto in da bomo zdaj morali delovati pri tej stvari dekonstrukcije. V Beogradu deluje en gospod, ki moram reči, da ga sam res ekstremno cenim in spoštujem, ki je že starejši od 75 let, pa ob tem še zmerom izdaja knjige in jih tudi piše. No, zadnja knjiga v seriji knjižni, ki jo izdaja že več kot 40 let, Biblioteka 20. vek se imenuje, čeprav smo že globoko v 21. ima številko 217. Knjigi te je on avtor, naslov pa ima Rastanak sa identitetom, kar pomeni slovo od identitete. To knjigo, ki je spet izvrstno napisana, kot so pač vsi njegovi teksti, Ivan Čolović je res izvrsten pisatelj, tudi dober znanstvenik. Izhaja pa ravno iz pozicije sebe, kot nekoga, ki ni srbski nacionalist, pa živi v okolju, ki je nacionalistično. In ugotavlja, kako ga to okolje srbsko izloča, ampak ko pride na Hrvaško, pa nima nič manjšega problema. Na Hrvati pravi, ga pa na vsak način hočejo predstaviti in ga videti kot srbskega nacionalista. Kot Srb, ki ni srbski nacionalist, pravi, si nimajo z mano kaj pomagati. Oziroma ne znajo in ga odrivajo tja. In prav iz te pozicije se je lotil razmisleka o teh vprašanjih in jaz mislim, da je ta smer, ki jo je on tu ubral, tista, ki bi vsem nam lahko bila dobro vodilo. Tukaj ne strinjam, da bi karkoli kazalo na to, da bi prišlo do dekonstrukcije nacionalizma. Če pogledamo samo zasedbo trenutne vlade v Kijevu in obnašanje
EU in ZDA do tovrstne vlade in določene zasedbe po evropskih državah, se mi zdi, da prej prihajajo na plano te protonacionalistične vzgibi, kot da bi bila kakršnakoli politična ambicija, da bi zadevo na celi črti dekonstruirali. Ta politična misel, ki bi nam seveda dala tudi vse vzvode, da bi lahko karakterologije imeli v nekih znanstvenih schemah, je tu še posebej omajana, ker ima to območje, se pravi država Slovenija pri svojih protagonistih in protagonistkah zelo vzvišen odnos, poleg tega ambivalentnega odnosa do Balkana, ki se zelo menja in ki ima svojo čudno šizofreno podobo, se od nekod, pa zdaj ne vem, koliko je to zaradi posebnega položaja države Jugoslavije in zaradi neuvrščene politike, kaže tudi do bivših bivših držav vzhodnega bloka in mislim, da je v tej politični preciznosti tovrstnega pisanja o nacionalnem karakterju seveda to tudi zelo bistveno, da nimamo izčiščenega tega položaja, ki je večkrat a priori vzvišen in to do reči, s katerimi se študijsko tukaj sploh ni nihče ukvarjal. Recimo primerjalnih študij postsocializma in že prej omenjenih tudi tukajšnjih sistemskih študij, kaj se je v bistvu v zadnjih 25 letih dogajalo v tem, bom rekel, široko političnem smislu, ne v tem vsakdanjem političnem. Pa tudi, če smem dodal eno zadevo, ne to, da se ne strinjam, Ukrajina je res en tak primer, ampak ni smer razvoja, po kateri bo šel svet. Da se ta narod razbije v več manjših enot. In avstrijska in avstro-ogrska propaganda je ves čas poudarjala to jugoslovalno ni, Slovenci vi niste jugoslovani, ker ste bolj kulturni, kot so oni Srbi. Poglejte, kakšni so oni nekulturni in tako naprej. Da ne govorimo o onih v Bosni in tako dalje. To je bilo nekaj, kar je avstro-ogrska propaganda ves čas nabijala in je nabijala to tudi preko šolskega sistema. V učbenikih je bilo seveda ves čas prisotnih samo toliko podatkov o južnih Slovanih, ki so to shemo potrjevali. Kako je bila slovenski del bolj kulturen. Zakaj je bil bolj kulturen? Ker je bil bolj avstrijski. Ker je bila kultura bliže avstrijskemu. Na drugi strani, da se vidi paradoks tega bolj jasno, avstro-ogrski politiki je pa ustrezalo, da so Albanci en narod in so pač nabijali skozi vse propagandne kanale, kako so Albanci en narod, ne glede na razlike v veri in kulturi in tako naprej. Razlike v verah in kulturah med temi proto-Albanci so bile vsaj tako velike, kot so bile med proto-Jugoslovani. Ampak avstro-ogrska propaganda je bila tukaj uspešna. Problem je danes, da avstro-ogrska država, ki je že skoraj 100 let ni več, v tem, kar se reče povprečen Slovenc, pa te ideje še imajo svojo težo in imajo svoje pomen. Zaradi tega se je tudi v 80-ih letih, pa še tudi prej, jaz se sam spomnim, še preden sem v osnovno šolo začel hoditi, da se je govorilo po Celju, če bi bila Slovenija samostojna, bi bila pa druga Švica. Zdaj vidimo, da smo samostojni že kar nekaj časa, ampak še zdaj nismo druga Švica. Da te ideje so mnogi ljudje kupili in se jim je zdelo, da je zelo fajn,
če si rečeš, jaz zaradi tega, ker sem Slovenc boljši od onega, ki ni Slovenc. Seveda pa to ima svojo ceno in ta cena na dolgi rok sploh ni majhna. Ta cena na dolgi rok bo vedno večja. A važno stle, mogoče pri v bistvu vse stvari so tako povezane, politika, gospodarstvo, podkop, če bi šla na ta sedajni trenutek, recimo, se mi zdi, da se v bistvu v teh literarnih, recimo, delih ali pa v kolumnah, pa hkrati tudi, ne vem, po forumih, pa novinarskih člankih in tako naprej, zelo pojavljajo danes v bistvu te ideje, ne vem, recimo sama konkretno v zvezi s prazniki v okviru tega projekta sem se ukvarjala z ukinjanjem praznikov in pol to debato, ki se je razvila o socialistični nedelovni mentaliteti oziroma o kultu nedela, posledice socializma in tako naprej, ampak se mi zdi ta pomen, s katerim mislim, da se pač tehnologija, antropologija ne bi ukvarjala uporabo teh karakterizacij, da zelo lepo pašejo v bistvu v to neoliberalno idejo, več je treba delati, ne vem, še bolj stisan, še bolj biti pridni, še bolj ne vem, kaj se odrekati, recimo. In da v bistvu tu, ja, je seveda politika, recimo ta, ki je nad vsem, ampak dejansko je tudi zelo velik, tudi te, ne vem, pri državljanskih esejih ideje, saj smo jata, pa kdor pogleda ven iz jate tup, pa se ga nazaj v jato kurine, recimo, ne, ampak ravno zato biti inovativni, biti, ne vem, napredni, biti, kaj ste, gospodarsko še boljši. Skratka, mogoče to, no, ne vem, kako se strinjate z nekim tem tako nastavljenim razmišljanjem zdaj, ali ne, koliko v bistvu v sodobnosti, no, danes v tem trenutku te stvari, mogoče pa še v to idejo, varčevanja, zatogovanja pasu, ne vem, če je recimo. To je, v glavnem je to nasedanje ideološkim schemam, prodajočim. To nima nobene povezave z resno, danes to zelo poudarjam, politično izobrazbo, s politično mislijo, ki manjka tovrstnim izdelkom, ne? In se ne ukvarjajo s tem, da bi mite razbijali, ampak večjem ustvarjajo neke urbane legende, ki potem krožijo in delajo veliko več škode kot koristi. Ja, ampak mislim, da ravno zato, da mogoče, no, bi se potem to predstavilo kot realno stanje, čeprav sami, recimo, ljudje po forumih, ne, se odzivajo na to, sej to ni res realnost delovska, pa ne vem, vemo kakšna, recimo, ne, vse te karakterološke oznake, ki se servirajo v bistvu, ne bom rekla, mogoče kolumnisti, komentatorji in tako naprej, ampak vse postavljajo na neko distanco, ne, ampak tako, da se v bistvu ta realnost z njimi v bistvu briše, jih je ni, ne, ta, ne vem, v vsakdanjih, recimo, ampak da potem se izenači neka podoba z tistim, kar ni podoba, ampak kar naj bi bilo, recimo, temu, ne vem, realno stanje, ne. Teh realnosti je precej, so zelo plastovite, niso tako preproste, da bi z njimi upravili na hitro in imeli kot neko eno realnost, v kateri živimo, veliko več jih je, ne. Zato je mogoče tisto, kar zadnje mesece veliko poudarjam, vrnitev k alternativni kulturi, kar seveda pomeni tudi alternativen način pisanja, kar pomeni tudi alternativen način znanosti, tista, ki lahko prebije to vrstno vodljo, ki dejansko potem ne seže dlje od perpetuiranja te sheme, da lahko govorimo o 10 in 10-letni degradaciji in da v bistvu iz tega jadikovanja naredi nek preboj, vsaj v grotesko, vsaj v ironijo, vsaj v obešenjaštvo, v neko sfero črnega humorja, ki to potem da več diha, ne, pusti veliko več prostora, da se tam znotraj države, nacije, ki se jo gremo, vzpostavijo nove in nove možnosti za to, da tukaj sploh sobivamo in živimo. Jaz bi potem mogoče, če dovolite, predala to vlogo postavljanja vprašanj ali pa, ne vem, zastavljanja kakršnih koli idej s tem zvezi še
občinstvu, bila sem pozvana, da ne je cela zadeva z moje strani, kot nekega moderatorstva, da traja približno nekaj takega, kar se nam je očitno čist naključno zneslo držati, tako da dejansko zdaj pozivam v bistvu še vas za vprašanje današnjima gostoma, ki sta, mislim, da podala par fajnih idej tudi v tem raziskovalno-etnološko-antropološkem smislu. Super. Zakaj ni Miha Macinija danes tukaj? To pa ne vem, organizatorji. Se je on zavrnil ali... Meni je bilo rečeno pač, da je zavrnil. To je vse. Tako rečem, zavrnil je, ja. Jaz sem prebral, da je rekel, da bi rad govoril o glasbi, o nacionalnem značaju. Kar se meni zdi zelo indikativno. Vse se da tudi o glasbi govoriti na tak način, ne? Oziroma o narodnem značaju. Še posebej v slovenskem popu, ne? Ja, recimo, ali pa v slovenski glasbi, ne? Piše samo ene glasbe. Kako? Kaj piše pa najrav neki Mehičanki, kako bi to on povezal z nacionalnim karakterom? Ja, v Mehiki so bili tudi slovenski vojaki, Meksikajni, pa mogoče Ana Gabriel Potomka, kakšnega. Zdaj se seveda malo šali. Ne, ampak tisto, kar se meni zdi v bistvu zelo dejansko pomembno, je to, da vsi te avtorji, ne vem, so bili danes omenjeni, pa dobro, tu mogoče je zdaj krivično z nekimi temi nalepkami samo par izpostavljati, ampak tako, da so te teme dejansko nekaj, kar potem v nekih spet gostilniških debatah, ne, marsikaj reče, aha, to pa je zdaj pribilo, ne vem, kaj je že pač točno tako rečeno, kot ne vem, mislimo, pa res nekaj, ne vem, pravega, pa tako naprej, recimo, ne. Po drugi strani pa v bistvu te nalepke imeti, da razpravljaš o nacionalnem karakterju, pa si mogoče niče ne želi imeti, ne. Glavno meni nekaj zanima, glede na to, da mislim, da spremljajo nek porast te skrajne desnice na evropski ravni in zdaj se bližajo recimo volitve 25. maja. V nekih predvidevanjih je, kaj v primeru, če postane ta skrajna desnica tako močna, ker se oni pač izražajo na deklarativni ravni, da imajo namen zrušiti Evropski parlament. Kako vidite vi to situacijo? A je to možno ali ni možno? No, jaz mislim, da ni možno. Ne? Da je situacija lahko v najboljšem primeru z vidika teh strank, tako kot je bilo v Avstriji s Haiderjem, ki je celo svojo stranko osvojil večino glasov, pa ni mogel postati kancler. Tako da tudi tukaj ne pričakujem. Tudi ne pričakujem, da bodo Britanci ali pa Angleži in Valežani na referendumu ali ostati v EU ali iti ven glasovali proti EU. Jaz mislim, da je EU zastavljen na ta način, da pač tega ni možno zrealizirati takšnih stvari. Ne bi pa zdaj, zakaj mislim, da je EU tako zastavljen. Nimam nobene ekstra na to temo. Mislim pa, da bo to, o čemer je danes tekla beseda pri domači združeni levici še kako aktualno, da mora pretresti vso to simptomatiko, kaj to vrstno pisanje ni prisotno samo v esejistiki, ampak se seveda kot mora vleče od vsega tega stopanja nad pozicijo ljudstva pri ustajah, tako da je tega balasta kar precej, to bo treba razrešiti. Ne? In to je kar krepka naloga, jaz mislim, da prezahtevna za politični nivo marsikoga, ki se zdaj oklicuje v združeni levici, da bi to zmogel. Težko, ne?
Smem samo vprašanje. Meni se zdela, sem dala vaša izjava zanimiva, češ da ima Slovenija, oziroma slovenski narod še iz konca 19. stoletja predvsem problem z elitami. To me zanima, če bi lahko to malo bolj razdela, kaj se s tem mislila, ne? Se me zanima, a vidite kakšno možnost za preseči to situacijo? Oziroma predvsem, zakaj bi bilo to za slovenski karakter, za slovenski narod tako problematično, če vam s tem strinjam. Zanima malo več razmišljanja na to temo. Ja, nek narod, če hoče v redu funkcionirati, ne, mora imeti elito v smislu tega, da vodi, da postavlja trende, da postavlja smer razvoja, ne, kot se temu reče. Pri nas imamo z elitami problem, odkar nimamo več feudalizma. Takoj, ko so se pojavile nove kapitalistične elite, so bile te diskvalificirane kot da niso slovenske, da so tuje. Nekateri, ki so diskreditirali te elite, so konec 19. stoletja celo pisali, kako je bilo fajn, dokler smo še imeli feudalizem. Feudalni gospodje so res da pobirali dajatve velike, ampak so pa v primeru stiske in potrebe tudi skrbeli. Seveda so to pisali proti liberalni politiki, ne, na ta način. Ko pa so se pojavili pri nas, ko se je pri nas pojavil kapitalizm, ne, po 1848 letu, seveda te tako imenovani Slovenci, ne, so bili v glavnem kmetje ali pa pripadniki ali pa tisti, ki so služnostne poklice upravljali. Gospoda, kolikor je bilo slovenske, je bila seveda samo duhovščina, ki je bila v glavnem rekrutirana iz vrst kmečkih sinov. In ta duhovščina je bila v veliki meri zelo konzervativna. Ta duhovščina je bila seveda tudi zelo narodna in zelo pomembno vlogo odigrala, da se ne bomo narobe razumeli na številnih področjih, ampak bila je tisti filter, ki je deloval zaviralno zoper vse novosti, zlasti pa zoper kapitalistične novosti. Ko so se pojavili kapitalisti, ki so bili Slovenci, so bili to v glavnem tisti, ki so pač izkoristili priložnost. In kaj je pomenilo izkoristiti priložnost? Da so posojali denar v glavnem, ki se ga je posojalo takrat na ogromne obresti. Obresti so bile na letni ravni 300-400%. Mnogi, ki so to počeli, so bili gostilničari, ki so spodbujali alkoholike, tako da so jim dajali na kredo in potem seveda zahtevali z obrestmi in tako naprej. Skratka, to so bili slovenski kapitalisti prvi, drugod se niso mogli vzeti. En tak primer je bil Janez Kalister, ki je bil kmečki sin iz neke revne kmečke družine. Umrl je pa v 60 letih v Trstu kot lastnik večjega števila nepremičnin, tudi več ladij je imel. Ti ljudje seveda so bili zelo ugodna tarča za seveda antipropagando. In ta antipropaganda je bila zelo močna, tudi zelo uspešna, ker je bila usmerjena ves čas proti liberalizmu, proti kapitalizmu, proti meščanstvu.
z vsem tradicionalnim aparatom. To je potem pripeljalo do tega, da seveda, ko so ljudje iskali zgled za svoje ravnanje, tega zgleda ni bilo. In zaradi tega so tudi na Slovenskem bile revolucionarne, to se pravi prevratne ideje, ves čas zelo priljubljene. Zato je bilo tudi na Slovenskem koliko? 4 velike revolucije v 150 letih. To je doza, ki jo ne prenese vsaka skupnost. Vsaka ta revolucija je bila po principu destrukcije starih elit. In vse to so ljudje iskreno sprejeli, so se s tem močno identificirali, ker so bili prepričani, da samo z destrukcijo elite si bodo kupili blagostanje, recimo tako. Seveda stvar ne funkcionira tako enostavno. Najbolj se to vidi jasno recimo pri kapitalizmu oziroma socialistični revoluciji. Se reče, kapitalisti so tisti, ki samo parazitirajo na presežni vrednosti, izločimo iz produkcijskega procesa tega parazita, pa bomo vsi boljše živeli. Ko se je to dejansko zgodilo, se je izkazalo, da stvar sploh ne funkcionira tako, da ima kapitališče kako pomembno vlogo v produkcijskem procesu. No, in zdaj na Slovenskem je ta situacija in zdaj v tej kriznih razmerah še posebej pripeljala do tega, da preprosto ni nobene moralne avtoritete v naši družbi. In to moralno avtoriteto seveda mora imeti neka elita, ki omogoča eno družbeno stabilnost. In ker te elite nimamo, pa ker nimamo nikogar, ki bi mu zaupali, smo preprosto odprti za vse mogoče takšne nenadne preskoke sem pa kar seveda nam, namesto da bi nam pomagalo najti smer, po kateri bi bilo možno iziti iz krize, to smer zgubljamo. Nekako zgledamo zaradi tega tako, kot da smo v čovnu, v katerem ima vsak svoje veslo in vsak vesla v svojo smer. Elita v takem čovnu ima pa funkcijo krmarja. In mi smo tukaj le tanki, smo prikrajšani za to. Zdaj, kako vzpostaviti novo elito? Jaz se bojim, da bo to proces, ki bo trajal še nekaj časa, iz preprostega razloga, ker vsakdo, ki pri nas stopi v politiko, je najprej predmet totalnega sesutja po tem Mahničevem principu. Tisti, ki je moj nasprotnik, je treba sesuti in sesuti kot osebnost. To se pravi, da kdorkoli vstopi v ta prostor, politični, in pri nas je tisti, ki se povezuje na elito, mora biti totalno brez vsake predzgodovine, da mu v tej predzgodovini ne bodo našli kakšnega greha. In kaj se zgodi potem, ko se izbere ljudi brez predzgodovine, pa vidimo na izboru predsednika protikorupcijske komisije zelo lepo, kam nas to pripelje. Drugače pa sam se spomnim v 80-ih letih,
ko je angleška kraljica se udeležila enega zasedanja Commonwealtha v Torontu in je nek kanadski novinar rekel Queen, how are you doing? In to je britansko časopisje toliko popljuvalo, kako se drzne kraljico ogovoriti. Pa jaz mislim, da je bilo to njegovo vprašanje zelo dobro namerno, ne? Ampak ne, kraljice se ne sme takole ogovarjati, se ne sme dobacivati. Zaradi tega, ker kraljica je pač tista, ki je avtoriteta, ki je nedotakljiva. Zdaj pa pogledajte pri nas, ne, kdo je taka avtoriteta, ne, ki bi bil na takem nivoju. Seveda ima to pa za njo tudi številne konsekvence, se mora tudi sama v skladu s tem obnašati in tudi sama ne more razlagati, kaj ona meni o tem, pa kaj meni o onem, ne. Ampak lahko samo enkrat na leto na glas prebere, kaj napiše aktualni predsednik vlade. Sama ne more k temu niti ene besede dodati. Ne. Pri nas se pa spomnim, ko je bil nekdanji predsednik države v mariborskem TV studiu in ga novinar nekaj sprašuje, on pove svoje mnenje, pa pravi, no, to vi mislite, ne? Drugi mislijo pa drugače. Če bi naredil to en novinar angleški, ne bi dobil več prostora v nobenem mediju, ne? Bi ga izločili iz tega. Ne? Pri nas se nam zdi pa to fajn, ne? Kako je fajn, ne? Predsednika je zabil. Ne? Ampak to ima seveda zelo visoko ceno. Mi zdi, da je to ponovno povezano s tem dominantna kultura, pa alternativne v bistvu kulture, kaj je funkcionira, ne? Ta hierarhija, pa biti skupaj, ker je potrebno, pa nek stvari, to, kar ste zdaj... Pa ne samo to, živimo v absurdu, ko je ravno alternativa tista, ki opozarja, da je treba misliti tudi državljansko, da je treba misliti državo. Pustimo zdaj nacijo in to, tle smo zadeve malo potipali, ampak dejansko so problemi s tem, kako misliti to državo. Ne? Sploh v tem neoliberalističnem času, v totalni privatizaciji, kako to sploh gledati in se s tem v skladu obnašati, pa lahko gre za to, da si anarhist, pa jo zavračaš, samo da imaš neko stališče in odgovornost kot osebek na tem terenu. Tukaj so šele hudi problemi. Ne? Najbolj državotvorna v bistvu, ne? Ali pa ne državotvorna, sploh državljansko stališče, ne? Državno, državljansko, da ne govorim državniško. Ne? Tega je malo mogoče imel pokojni Janez Drnovšek, ki v enem obdobju, sicer pa tega ni bilo. Ne? To je pri nas res problem, ne? Da alternativa razmišlja o takih zadevah, o katerih bi moral mainstream, ampak mainstream se nažalost sploh ne ukvarja z temi vprašanji, ampak pač jemlje iz te zakladnice ali pa ropotarnice, kako pač komu se zdi primernejša beseda, ne, in na tem surfa dalje. Ne. No, vse alternativa seveda ima tu neke svoje ambicije. Alternativa je vendar tu avtohtona. Alternativa obstoji že od protestantov naprej, tako da to ni od včeraj. Ne. In seveda bi zadeva v nekem mišljenju države alternativna kultura morala biti zaščitena, tako kot je zaščitena italijanska manjšina, madžarska, delno Romi, tako kot so zaščiteni geji, lezbike, kot je zaščitena Planica, ne, ki ima poseben status znotraj športa, bi seveda ta sfera alternativne kulture, ki so jo 90-ta že nekako požrla, ne, 90-ta, ki so požrla dosta izbruh alternativnih znanosti, kultur, meja, norosti in malo manj norosti, 90-ta to požrejo in kaj s tem storiti? Zadeva pa, čeprav ne maram ravno tega izraza v tako zelo fundamentalnem smislu, je pa avtohtona. Če vrnemo manjši debat odkot proti publiki ali pa vsaj vprašanje.
A je napočil trenutek, da se zahvalimo za pozornost, pa predvsem za gostovanje obema gostoma in za podeljene misli, izkušnje in skratka razpravljanje na to temo. Hvala za, da ste gostili nas, vse tri, oziroma posebej vaju dva. Hvala vam za pozornost in nasvidenje, kdo je to že rekel, Trček, ne? Nekaj takega. Skratka, lepo se imejte. Ja.